Kar huda je, kar huda. Drugač pa lejte, kakšen hud razgled dol. Tukaj me je najbolj strah. Tole je pa Erika, mlada šefica tegale glampinga. Tisti, ki bote rekel, da diham kako on, prav imate. Ljudje moji, kam sem jaz prišel? Wow, čist navdušen. Čist navdušen. Sem v Ravnah na Koroškem. Vedete, zdaj bom dve noči oziroma tri noči v teli hiški. Hiška se imenuje Cik-cak. To je Natura Fina Resort. Lejte, kašne imajo še druge lepe hiške. Vidite, imajo te večje tri oziroma štir, če to, kaj še moje zran štete. Pa lejte, tri te male glamping hiške temle zadej. Temle zadej je pa bazen, savna, vse. Tukaj je drugač smučišče, jaz sem za ta smučišče ta prvič slišal. No, in šefica mi tle razlaga, da imajo neke kolesarske proge, lejte, tamle je skakalenca. In jaz, joj, zakaj nisem bicikla vzel? No, in mi je šefica dala bicikl, oziroma ključ mi je dala, tako da ga grem sam puj. In zdaj, ko se tole spokam, grem jaz na bicikl. In tole, uf, noro tole, ki jaz se spustim dol. Bote videli, kaj bo letelo. Upam, da se kaj ne polomam. No, zdaj, da vam pa še tole hiško noter pokažem. Lejte, že terasa super, lejte. Uf. Lejte, en sam užitek bo tole. No, lejte, noter zgleda pa takole. Kuhenca, sicer jaz to ne rabim. Lejte, je pa fino, da imam misco, da lahko normalno delam. Lejte, WC, kopalenca, lepo, moderno. Tako da super, vse ful lepo, čisto, res za detaljčke poskrbljeno. No, tukaj bom spal. Malo večja zakonska postelja. To je najbolj za do štiri osebe. No, tukaj pa še ena postelja. Mečken večja, ki je nojna. Tako da verjetno je tole za eno družino z dvema otrokom či super zadeva. No, to sem to, da sem vam pokazal. Vse te hiške, dol pa to vam bom še pokazal. Šel dol. No, potem pa kolesarjenje. Wow. Da vam še spoden del pokažem. Glejte, takole, kot sem rekel, vse lepo urejeno. Tako da sam stoj pa glej. Glejte, prav fantastično imajo. To so te male glamping hiške. Bomo tudi eno noter pogledali, kako zgleda. Mislim, res imajo tole zelo lepo urejeno. Lejte, vsaka hiška ima lepo svojo terasco. Tudi tako bom rekel, ne, neko zasebnost, se pravi, vsi skrit pred drugem. Tako da, mislim, lejte, men je tole zelo všeč. Kaj pa vam? Dejte v komentar mečke napisati, ali sem sam jaz navdušen, ali bi bili tudi drugi, jaz sem sicer tudi še navdušen, tudi zaradi vsega tega, kaj bom tle počel. Tako da to glejte, video do konca, to bo noro. Šefica mi je zaupala ključ, od tle, ki imajo bicikle. Me je sicer hotla električen ga pripeljati, pa sem rekel, ne rabim jaz tu. Je ta čist dober, tako da tega le bom vzel krta prvega, pa gremo v akcijo. No, jaz grem zdaj kolesart. Se bom kar tlele zapodil v tale hrib. Pol pa dol prideš po telih puteh. No, tle sem, tu sem, lejte, čist zraven. Tole je moja hiška.
Nisem pa čist prepričan, če bom jaz tule uspel gor zvrtati, bom videl škoda, ker se ne morem posneti, ker bom gor vrtil. Ampak vam bom gor po pravic povedal, ali je šlo, ali ne šlo. Ne bote verjeli, da dotlele sem prebrcal, nekje do pol poti, tle se je pa ustavilo, pa veste zakaj? Zato, ker se je preden kolo dvigval, ker sem vrtil, se je kar dvigvalo. In potem sem se ustavil in zdaj pa nemogoče, da še enkrat zalaufaš, ker preveč strmuje in ne moreš zalaufati, bi, ampak ne moreš tisto, da zalaufa. Ampak, ko bom pa rinil do vrha, se ni problema. Tisti, ki bote rekel, da diham kot konj, prav imate. Res sem se namatral. Ampak gledajte, zadnjo tretjino sem spet lahko biciklaril, sem kar vrtil naravnost. Razen že tle, gledajte, na koncu je bilo prestrmo, sem mogel to kol po travi. Tako da zdaj smo tle gor, zdaj pa gremo mi tole pogledat, kaj imajo. Gremo. Ja, to je problem, neki nosilc bi jaz tu mogel imeti za, ja ne bo tu šlo. Tu bom jaz mogel nehat snemati. Je kar zahtevna, sem šel po najtežji. Vem, da me otekregal, da nimam čelade. Lejte, sem jo s seboj vzel, sicer plezalno, ampak spomnil sem se, ko sem se dol spustil. Ne čist takoj, ko so se malo vinki začeli, tako da, sorry, drugač drugi pa le uporabljajte čelado. Bom čist po pravic povedal, kar naporna. Napaka mogoče, da sem zbral za ta prvi čisto težko, ampak gledajte, sem šel počas, čist počas in varno. Sem rekel, nimam čelade, spoznat se moraš iz progo. Je pa mislim, da unem navdušencem, da bi tu bila ful všečne. Jaz mene roke za pestje tako bolijo, da vam ne morem povedati. Sem pa od tam, ko sem rekel, da nimam čelade, sem užgal to svojo polarjevo uro. Aha, zdaj se je že mogel prenesti. Se bom prenesel, pa bom print screen, ki je objavil. V glavnem 4 minute, pa še nekaj sem se vozil. Ne morem verjeti, da tukaj cajta. Ker če bi se tlele dol spustil, ker sem šel gor, bi prišel v 20 sekundah. Dobro jutro. Poglejte, v kakšnem lepem sončku sem se zbudil. Kakšen lep sonce imam tle na terasi. Tudi zajtrk so mi že prinesel, lejte. Prav super zgleda. Takole klasično. Tole zgleda, da je ful dober. Kavica. Tamle čelo neka peciva, tisle upam, da je sok, tako da zdaj pa kar lepo se usedem, pa čist umir tole pojem, pa uživam. Tega le sem pa najbolj vesel. Lejte, figice pa neke ogromne brovnice. Tole je pa Erika, mlada šefica tega le glampinga, skupaj z očetom imata to, ne? Tako, ja. Zdaj, Erika, a nam lahko poveste, kaj vse nute v vašem glampingu, pa kaj se tukaj da v kolci, kaj zanimivega, početi, pogledati in tako naprej. Pozdravljeni, smo glamping resort Natura Fina, imamo kapacitete, imamo glamping hišico, ki je za dve osebe, ja, tako, imamo tudi mobilne hišice, 3 in plus 1 je za 6 oseb, druga cik-cak se imenuje pa za 4 osebe. Tukaj je najlažje, da si ogledate in najbolj lepo je park, ravne park, ki je sprehajalni park za družine. Potem wellness imate tudi tukaj spodaj, bazen pa sauna, ne? Točno tako, wellness imamo, tudi vključeno ceno. Aha, ja. Super. Potem tukaj zadaj imate tudi biciklistično progo, jaz točno sem včeraj to šel probati. Sem šel najbolj zahtevno. So pa tudi manj zahtevne, tako da verjamem, da lahko vsak nekaj zase najde. Kako je pa to s kolesem? Vi ste mi ga včeraj posodili, vi imate to tudi v ponudbi, ali kako? Tako v ponudbi imamo kolesa, da si jih lahko rentate. In to so, imate in električna in navadna. Tako, tako.
Kaj se pa tukaj še da kaj okolj pogledati, reko bližna okolica, Peca je ena od teh, ki jaz vem, kaj tako, bi še bilo. Peca, Uršlja gora, potem imamo Ivarčko jezero, imamo Prežihova hiša, to je res v bližnji okolici, da ne morete iti daleč. Pa dve ferate so tukaj, ne? Tudi ja, dve ferate. Ena se imenuje kako? Mučevo. Mučevo. Ja. Pa še ena je, ki so jo pa ravno kar odprli. Ravno se, kar, tako. Par mesecev nazaj so odprli. Super, eno grem je zdaj nas preplezati, tako da boste tudi v nadaljevanju videa videli, kako je. Drugač, zajtrk tudi tukaj imate, ne? Ja, zajtrk imamo iz domačih dobrot, marmelada je na zajtrko, tudi puter, potem imamo domač sokec, salame, sire, rogličke, vse, kar lahko mi naredimo. No, sem dobil danes ta zajtrk in je super. Ja, hvala. Te brovničke so bile dobre. Aha, hvala. Dobro, tudi vse salame so bile zelo dobre, tako da super je bilo. Super, najlepša hvala. Tako da, lejte, ne, se ste videli, lep glamping, tako da prite pogledat, kaj naj drugega reče. Ja, dobrodošli. Zdaj pa gremo splezati ferato, Mučevo, če sem prav izgovoril, pa lejte, da me ne bote kregali. Tokrat sem dve čelade se bojo vzel, sicer sem enom dal na glavo, tole je komplet za varovanje, moje merelke in pa pas. Tako da zdaj se samo zrihtam in grem kele naprej, približno 100 metrov je vstop v ferato. Ful bo zanimivo, ful se veselim. Tukaj le bom začel plezati tole ferato. Mučevo. Lejte, to je zdaj tle čisto ob cesti. Tamle nazaj 100 metrov sem avto parkiral. Zdaj tle bom še svojo uro zalaufal v Polarjevo, da točno vidim, koliko časa traja, koliko sem šel gor. Zdaj tle to vse piše, ampak imam red tudi na uri. Tako da evo, začne se takole. So pa dve, težja pa lažja. Ko bo odsep, vam bom malo več o tem povedal. Zdaj se pa treba odločiti, kje. Tukaj je lahka pot, tukaj je težka pot. Težka je menda zelo težka, tako da ne vem, kaj narediti. Se pa nagibam k tem, da bi šel najprej probam tole težko, če gre, gre. Če ne gre, grem še zmerom lahko probati, tako da bomo videli. Drugač pa s to čelado si nisem čisto nič všeč. Stara je ene 20 let, mogoče bo cajt, da novo kupim. Po tej, ta težki, vodijo dve smeri. Ena je tamle za vogalom, je lažja, lejte, tale je pa težja. Nisem jaz čisto prepričan, če sem tole sposoben, ampak običajno so neke stvari lažje, tele, kakor zgledajo, tako da jaz bom tole probal. Sem se pa fino ogrel, ker to, da se ogreješ, je tudi pomembno, tako da zdaj pa gor. Je pa, če mi tole rata gor pridet, sem car, res sem car, tako da, ajde, dejte mi obljubiti, da če pridem do gor, da se naročite na moj YouTube kanal. Evo, ljudje moji, dokaz, da sem prišel do gore. Skoraj do gore, lejte, še malo mi fali. No, lejte, kako je pa tudi zgorej dol. Mislim, me je groza pogledati. Sem pa namatral se. Mogoče ni bila najbolj pametna odločitev. Ampak, pa tudi, lejte, ura Polarjeva, fino, da jo imam, ker pol imaš vse podatke, ampak mi je napota, ruzak mi je napota. Sem nekaj zapit, moraš seboj vzeti, pa zaobelč, pa zapravobelčte. Tako da slabo sem se tega le pripravil, tako ker se čisto vsake stvari se slabo pripravim. Tako sem se pa tudi žal, ampak zdaj ni več poti nazaj. Res sem dobro, da sem to steno čez prišel. Tudi mečke ne straha bilo na trenutke.
nikje se nisem mogel lotiti, ker me je bilo preveč strah. Jaz zdaj pa mislim, da je bila tole najtežji del, tako da zdaj grem naprej. Lejte, tole je zdaj naslednji detalj. Lejte, je strmo, ampak to proti unem prej je čista šala. Šala in pol, ker le naprej nadaljuje. Dva sta šla pred mano, če sem imel prav občutek, je enega učil, pa sta tudi le na začetku šla po laži, tako da zdaj, če bo un zmogel, meni da bom tudi jaz. Zdaj sem prišel na en križišče. Lejte, tukaj spodaj pred pod mano je kar prepadna soteska, po mojem mene 20 metrov globoka. In lejte, tle čez grejo dve jeklenice, da greš čez in potem greš gor tukile, ene 10 metrov. In potem tamle gor so spet jeklenice, da greš pa nazaj. Lahko greš pa tudi že kar tle direkt po jeklenici, se pravi, da ne greš čez. In to bom jaz tudi naredil, namreč sem ocenil, da tamle je tole, ki zdaj vidite, je čist pretežko zame. Šlo bi, če me ne roke bolele. Zdaj sem se pa tam na začetku toliko namatral, da me roke bolijo in grem raj tukile, pa ne vem, mogoče me še kaj težkega čaka, pa bom raj tle roke mal šparal. Razmišljam, ali ne grem tukaj čez, ali ne. Sem sicer prevezan, ampak lejte, nikoli ne veš, kaj se zgodi. Ko če se ta zajla strga, lejte, se je kr, ampak ne vem. Evo, prišel sem čez, pa me sploh ni bilo strah. Mogoče čist na sredin, ampak sem nehal dol gledati, pa sem gledal naprej, pa čišlo. Evo, še da vam pokažem uno stran, lejte, na un stran je moj ruzak, tako da ni nobena fotomontaža. Mogoče bi se tudi dalo, kako narediti, sem jaz to ne delam. Lejte, zdaj le me čaka pa še tole, kele do gor. In mislim, da tamle polje pa konc. Drugač pa no, lejte, ta soteska pa ful huda, globoka tudi. Lejte, tudi na to stran. Ma lepa, zanimiva, tako bom rekel, no. Še najlepše pa videti le iz teh jeklenic. No, zdaj grem nazaj, ampak ne bom snemal, ker si... Prvič povem, da si naupam. Škoda pa, da nimam nikako GoPro dati za na čelado. Ali pa lejte, bom snemal. Čeprav bo kdo hud, ampak bom tako, ne bom snemal kot snemal, ampak bom kamero tako držal, kot je bom pač držal. Lejte, dol, če se jaz naupam dol gledati, lahko vi vidite, kako je. Zdaj držim se, fej stres, da se ne bi spustil. No, zdaj sem točno na sred in tukaj me je najbolj strah. Evo, zdaj smo pa ista hudega mem. Zanimivo, koliko te imam strah, ki si bliži stene, čeprav je čist isto. Ali bi bil 2 metra, bil tam pol bi itak globok. Neč, zdaj gremo pa še tole gor. Upam, da ni še kaj hudih detaljev. Ampak mislim, da je en. Če se prav spomnim, kaj sem bral, še enkrat brat pa ne grem, ker niti nočem vedeti. Ker huda je. Ker huda. Lejte, kako imam še do gor. Te čist. No, še bolj zanimiva je pa tale dol, lejte, čist navpična. Še morda malo privisna. Tako da, imam kar del. Kar namatram se. Še en odsek je za mano. Srednje težek. Zdaj imam pa tukile. Lejte, tukile je neke vrste križišče. Lahko grem tlele gor. In bom tle tudi šel, ta se mi zdi težja, tale tle le okolje najbrž pa lažja. Ampak, če sem že vse to čez dal, grem zdaj le še težjo, mečken roke spočijem in grem drugač pa lejte, ne. Ni bilo tole čist šala mala. Tudi že visok smo, lejte, kako globok je cesta dol.
Ljudje, tole zdaj le šlo pa glih za glih. Ta zadnja dva metra, tole strmino, ki sem jo prej pokazal, tako težka, nog nimaš kam dati, energije v rokah zmanjkalo, ne. To zdaj tako, če bi jaz štartal tam, tistih, da bilo za preplezati, sem tistih 6-7 metrov, noben problem. Problem je, ker so roke že utrujene, mišice bolijo, veste kako. Tako da, res, glih za glih je šlo, če bi bilo treba še 20 cm ne bi šlo. No, lejte, da vam sem mečkem pokažem, sed od svodi sem vam že pokazal. Lejte, tle sem prišel, pa ne tlele, ki to vidite, ta tlele je lažja. Lejte, jaz sem prišel iza ungale temle in je previsna stena. Tu pomeni, da nazaj visi. Drugač pa lejte, kakšen hud razgled dol. In ljudje, jaz vam povem, tole je življenje. Tole je življenje, če bi jaz imel vsak dan tak, ki tale današen. Jaz se bi bilo preveč lepo. Preveč lepo, lejte, jaz si sam to želim. Taki li dnevi, lejte. Preprosto, ke pasul, nič te ne košta, greš ferato preplezat, pa si vesel, ke radio. Lejte, zdaj imam sam še kele dogor za pridat, temle bom pa češil na drugo stran, pol se pa dol spustim. Noro, vam povem, noro je to, noro. Jaz sem prišel z une le strani, se pravi po teli potki, in lejte, temle gremo je ferata, gor naravnost. Sem šel pa še pogledat, kaj je tle, in lejte, tle pa tudi gre ena. Lejte, tle pride Zajla in tle mora biti to ena druga, verjetno mogoče una ta lahka. Ne vem točno, no. Jaz zdaj, da bom lahko rekel, da sem to ferato preplezal. Grem seveda tlele. Čeprav nimam več kašnih hudih izzivov, ker sem že kaš tukaj težko dajal gor. Zdaj sem pa že skor na vrh. Poglejte, kakšen je tukaj hud razgled. Dol. Lejte, tamle je moj Pežojček, me čaka. Zdaj pa še ena zanimiva zadeva. Tale most. Most na Zajli, ne. Tako da tole moramo še čez, da pa pol tamle čišče malo in mislim, da tamle od zadej je pa najvišji točka in pol se pa dol spustiš. Se pravi, zdaj lejte, moram jaz tole lepo zapet, da vam po pravici povem, da ne vem, a daš tu vse na eno stran, ali enega na enega, drugega na drugo stran, ne vem. No, da je mečken, tole je mečken zoprno, ki treba prestavljati, ne. Bravo, jaz na vrhu sem. Dober sem, res sem dober, pa ne da bi se hvalil, ampak kakor sem že rekel, prvič teh mojih dodatnih 20 kil gor, pa na mojih 52 let, car sem, res sem car, se moram pohvaliti, car sem, car! Evo, lejte, tole je zadnj del, saj mislim, da je to zadnja varianta, tamle je tist mostek, tle dol je cesta, tako da zdaj se pa sem še spustim dol, pa grem nekaj pojest, da nas bo tako dobro za jest, ker pa sem fej slačen, pa fej zmatren. Nič, do dol ne bom zdaj nič snemal, razen če bo kaj nekaj ful zanimivega. Drugač pa se vidimo na večerje. Zdaj sem pa prispel v pizzerijo Gajbica, da nekaj pojem, lačen sem kar ful. Sem se me poslal te gostitelji iz tega glampinga, tako da bomo videli, kaj nam bojo pripravili. Je pa že vrt lepo urejen, bomo tudi videli, kako je noter. Tole je pizza v Gajbici, zgleda zelo slastno. Ful jih moram pohvaliti, da so mi še tele dodatne makce prinesel, pa origano, pa ko rečeš, da bi malo večji kozarc vode, da ti vsej 3 deci prinesel, da so mi pol litra. Cene so pa nekje, bi rekel, 20 do 30 ali pa celo več cenejše kot v Ljubljani.
naša obala, Posoče in tako naprej. So rekli, če bom kaj za sladico, pa sem rekel, pa bi eno palačinko, no zdaj pa dobim tole skor kosil, tako da zelo slastno zgleda. Kakšen dan. Wow. Zdaj sem bil še v savni. Šel sem v tri savne, sem bil uno do konca, ko uno obrneš, pa da do konca steče. Fantastično vam povem, počutje zdaj vrhunsko. Uno, prijetno sem utrujen, tako da bom šel zdaj sam spat. To je to, no. Tukaj leka imajo wellness, ne. Savne imajo super. Ena je neka aromska, je taka finska, pa so neke arome, je dobra. Pol finska je ful uroča. V te sem nazadnje bil, je tako uroča, da skoraj nisem do konca zdržal. Potem sem šel pa uno na bliz pogled, pa sem rekel, ha, sem še dobro minuto, je pa sem se zraven usul. Se, jaz imam drugač rad, da je ful uroče. In ta je super, tako da, wow, kaj je fino. No, je pa, sem pa malo žalosten, ker moram pa jutri domujet. Tako da, jaz bi bil te še kakšen dan. Ampak, tako je, kaj češ. Tako da ja, to je to, se vidimo jutri zjutraj. Povejte, sem dober uno ferato splezal, a? Še zdaj se čudim, kakšen car sem, ampak uno roke me pa tako bolijo, to vam da moram povedati. Ampak vse super. Nič, lahko noč, se vidimo zjutraj. Dobro jutro. Danes nimam sreče z vremenom, tako kot včeraj. Lejte, je oblačno, ampak vse lepo. Ker ni sončka, danes ne bom jo tukaj zjutraj na terasi. Ampak bom lepo noter. Lejte, kar ne bo čist nič valilo. Spet lepo narezek. Tole je sok od Aronije, kavica, ki sem jo že spil. Tole mi je pa gospa nekaj naredila, je rekla zame posebenega, neka tradicionalna jed. Neke hruške so noter, bom povedal, kakšno je bilo. Tako da sem že kar precej tlačen in grem kar čim prej jest. Tole, kar je, je super, sem pozabil, kako se imenuje, ampak res je odlično. Dober je pa tudi tale, zelo dober tale aronijev sok. Jaz ga sicer mešam pol vode, pol tega sokca in je super zadevca. Vsega lepega je enkrat konc, tako da evo, odhajamo tukajle. Bi še ostal kakšen dan, veliko stvari bi še naredil, ki bi jih rad. Še ena ferata je za preplezat. Tle, ki imajo to kolesarsko progo, bi se mečken vozil več, kot sem se. Evo, to je bila moja hiška, zapuščam. Če koga zanima, da bi tle prišel, v Google ne vpiše Natura Fina, pa pride na njihovo spletno stran, pa tam najde vse informacije. Prav lušen naselje, prijazna lastnika, oče pa hčerka, tako da... Ja, grem, no, kaj sem rekel, ferato bi še preplezal eno, na kakšne hribe se daje, za kolesarjenje je ful dober, tako da... Za en teden bi tle človek okol bil, no pa ta wellness mi je všeč, savance pa to. Tako da, super zadevce, no, tako da upam, da se še kdaj vrnem. Vam pa hvala, ki ste pogledali ta video. Če vam bi všeč, naročite se na moj kanal, všečkajte, napišite kakšen komentar. Pa se vidimo spet v novi dogodivščini. Hvala.